Nahrbtnik. Miška je šla, da si kupi nov nahrbtnik. A to ni bilo lahko. Če kupim zelenega, si je rekla, potem ga izgubim v travi. Če kupim rumenega, ga izgubim v trobenticah. Če kupim belega, ga izgubim v moki. Že vem. Modrega si bom kupila. Moder bo najbolj pravi. Tako si je kupila majhen moder nahrbtniček in se z njim odpravila proti domu. A pot je vodila čez vodo in miški se je zdelo, da je tista voda modra. Ojoj, je zadrhtela. Le kako, da nisem prej pomislila na to. Če mi moder nahrbtnik zdrsne vodo, kako naj ga potem sploh še najdem? Nisi upala naprej. Stopila je do srake in si pri njej sposodila vseh najlepših barv. In je na svoj nahrbtnik najprej naslikala sonce, potem pa še rože in jabolka in nerodno zeleno mačko. Tako, si je rekla, zdaj ga ne izgubim nikjer več. Zdaj je zares moj. In je veselo stekla čez mostiček.